Živjo sem, moje ime je Nina in ker obožujem naravo, živali in umetnost, se veselim pogovora z Aljo, ki je modna in grafična oblikovalka ter ilustratorka. Živjo, Alja, jaz sem Nina. Meni je ful všeč, kar ti delaš. Kdaj, kje in kako najraje ustvarjaš? Najraje ustvarjam ob večerih v moji pisarni na mojo grafično tablico. Nujno pa je, da imam zraven glasbo, brez tega ne morem ustvarjati. Pa je težko ustvarjati na tvojo tablico? Pa mislim, potem ko se navadiš, je ful lahko. Ful mi je všeč, da nekaj zbrišem, da se ne opazi tako kot na papirju. Drugače pa je to ta metuljček, ki ga imam zdaj na sebi, samo da še tu ni točno takih barv, kot je zdaj na obleki. Ti je bilo kakšen izdelek še posebej težko predati, ker bi te lahko na kaj spominjal? Mogoče mi je najtežje od sebe dati predvsem moje slike, ki jih slikam z olji na platno, ker je pač vseeno samo ena. Katerega od svojih izdelkov bi pa najbolj izpostavila in zakaj? Verjetno, ker imam modno kolekcijo, ker to najraje počnem. Pa imajo tvoji vzorci na slikah, oblekah in predmetih, ki si jih ustvarila, kakšen poseben pomen? Vedno probam imeti za določenim dizajnom oziroma ilustracijo tudi določeno zgodbo. Najbolj me inspirirajo 60. in 70. leta prejšnjega stoletja, ker imam zelo rada glasbo iz tistih let, prav tako modo, tako da ta leta in pa tudi narava. Aljo pomirja risanje, mene pa, ko jo opozujem pri risanju. Super sva se imeli. Čau!